En prleški pozdrav pred izidanico Malek se nahajam z male kuhinje, kaj se ve. Danes bomo zvedeli nekaj o vinu, pa kaj ne, slučajno predolgi v prispevku, na začetku že gremo preveriti, kaj se sploh tu dogaja. Gremo. Z nami je Rok, ki da nam poveda nekaj o Puklavec Family Wines. Rok, kako se je vse skupaj začelo, nam lahko poveš? Kot prvo, en lep dober den, lepo dobrodošli v Zidanici Malek. Začetek je v bistvu sega tam že od 1934, se pravi skoraj že 100 let. Takrat je v bistvu ata od dnešnega lastnika začel eno združevanje vinogradnikov na tem območju. Te so se začele tudi zadruge in tako dalje. Šele 2009 pa je prišel gospod Puklavec nazaj v Ormož, ki živi v Nemčiji, se je vrnil in pa nazaj investiral v domači kraj in takrat tudi celotno zadevo kupil od kmetijske zadruge. Sašin vinar ima čisto svoj stil in seveda naša vina so še vedno bolj posebna, predvsem zaradi teh leg. Zdaj, če kjerkoli ste bili danes, če se obrnete po vseh teh gričih, se izredno dobri pogoji za predovanje belih vin. In seveda te naše kisline, ki so malenkost višje kot pa drugod po Sloveniji, dajo tisto dodatno svežino, seveda pa se od sorte do sorte razlikuje, kam lahko se izpostavim. Recimo najbolj seveda izpostavljam miš sorto šipon. To praktično tudi je dovolj dobra zgodba, da jo ponesemo v svet. Je pa ena takšna sorta, ki ni poznana, zato je toliko bolj zanimiva vinskim ljubiteljem. Pred nama je vinski mošt. Kdaj nastaja, mislim, lahko ga že dobimo v prodaji, če se ne motim. Tako. To so seveda vedno prve tiste rane sorte in kot vidite, seveda mošt je moten. Zdaj, če bi ga pustili v steklenici, bi se čisto naravnem proces, kot je pri vinu, začel čistiti in bi se v sredine nabrali spodaj. Sam čas nudenja mošta pa seveda v času septembra in oktobra. Takrat, ko pride v novembru že Sveti Martin, takrat več mošta ni, takrat seveda se spremeni v vino, enim seveda veliko bolj ljubše. Ampak sama popularnost mošta pa je izredno velika v sami Sloveniji. V bistvu prihaja iz leta v leto, če dalje več, tako da ga moramo tudi veliko več mi pridelati, tako da ga že v štartu se zasnova samega mošta je tako večje količine. In pa to so sorte Muškatov Tonela, Ranina in pa Rizvanec, se pravi zelo rane sorte. Ker je čim hitreje potem na trgu mošt, dalj časa ga lahko prodajamo, seveda več ga prodamo. Če pa se primerjamo mi z tujimi vini, pa smo absolutno zelo visoko, kar se tiče kvalitete, ne pa še toliko s cenami. Ker ti ni tiste razpoznavnosti, ni tiste blagovne znamke mogoče, kjer je znana po svetu, ker ti zdaj kamkoli pogledate, recimo kakšna francoska vina, ki imajo že ime. Če se niti ne vprašate, kaj je to bilo za letino, samo veste, da je ime in je potem že to tisto pravo. Seveda nam še to manjka, tista razpoznavnost, ampak gre pa seveda na boljše. Osvajamo večinoma trgov po Evropi. Začeli smo sodelovati tudi dobro z Brazilijo, se pravi tudi malce izven Evrope. Še vedno pa nam nekako najbolj gre na Nizozemskem. Tam ima tista svežina v naših vinih, je prav prisrčna za te Nizozemce. V glavnem dobro delamo tudi s kakšno Anglijo, Hrvaško sosedi, tudi zelo v redu. Seveda pa tu ni meja, mi imamo kar nekaj predelave vina, tu se šteje v milijonih in večji trg je boljše za nas. Je pa morate pa res vedeti, da konkurenca v Sloveniji, kaj še svet, potem tako da predispozicije so, tudi priložnosti so. Jaz upam, da se bo to malce bolj razvilo, kajti v kleti še imamo kar nekaj vina za prodati, tako da upam, da se najdejo, kajti če dalje več tujcev je, ki pohvali naše vino in zakaj pa ne. To je res. Rok, predvidevam, da sva oba dva ljubitelja vina, zato pa na koncu na zdravo. Hvala za ta kratek intervju.